Res sem vesel, da dobim še danes enega zelo imenitnega sogovornika. Andrej Božič, vabljeni na rumeni stol. Jaz ne vem čisto točno, koliko gospoda Božiča že poznate. Ste z različnih sektorjev, različnih izkušenj. Pa mogoče, da ne bi bilo slabo, da vas najprej malo predstavijo, a ne da? Pa bova šla tako, da se boste malo sami predstavili, pa ponavadi ljudje kakšne pomembne stvari pozabijo povedati, pa bom mogoče jaz kaj dodal. Ok? Kaj to je, Andrej? Najprej hvala za vabilo in čestitke. Se ni težko ugotoviti, tudi zakaj ste uspešni. Prvič ste v sektorju, ki je absolutno potreben čisto vsem, drugič vidim tukaj mlade, ne samo iz vašega podjetja, ampak tudi naročnike, kar pomeni, da bomo še veliko slišali za veliko dobrih uspehov. Zdaj, kar se mene tiče, ko gledam zdaj nazaj, ker sem že pač nekom svojem življenjskem obdobju, gledam zdaj, da se mi je življenje odvijalo kot ena sama šola za tisto, kar sem pač enkrat začel početi. Tako da pač, če čisto na hitro, jaz sem začel v Krškem tovarni papirja, ki me je že takratnih, ko pravi, socialističnih časih naučila osnovnih nekih kompetenc. Mi smo takrat pošiljali na vse žive šole, od Oxforda do Amerike in ne vem kaj, ampak kar sem se pa največ naučil, je, da je svet lep, da je toleranca pa multikulti daje uspeh in je bila to dobra priprava. In da seveda je važno, kaj narediš, ne kaj si delal. In tako naprej se mi je pač odvijala pač kariera do tega, da sem delal prve transformacije in sem ugotovil, da pač kako pomembno je, da imaš dober tim, ker sem vodil firmo, ker v tehnologiji nisem bil ekspert, pa tudi verjetno v voditeljstvu ne, takrat, ko sem začel še v Goričanah. In tako se je pač peljala zgodba naprej, do tega, da sva potem na kesu v Goričanah z soprogo Ksenijo, ki je danes tudi tukaj, ugotovila, da pač je bistveno vse in sem zelo vesel, kar je Herbert govoril, da je vse v ljudeh in da se treba začeti ukvarjati z voditeljstvom, z voditeljskimi temami, da vse ostalo znanje pa najdem. Tako kot vaše podjetje, ki mi naredite to, pa jaz nisem za to ekspert, pa vem samo, da rabim, tako lahko najdeš tudi druge eksperte za to, ampak če delamo skupaj v timu in smo vsi motivirani, imamo skupno vizijo, cilj, potem bomo pač jasno tudi uspešni. Tako da jaz sem pač to pot prehodil, kar nekaj pač teh caseov naredil, od tujini in tudi doma. Drugače pa seveda kariera ni vedno sem tisti strogo poslovni del. Zraven sva se z Ksenijo zelo veliko ukvarjala s študijom ob tem, kaj je to voditeljstvo. Veliko smo delali z Adidasom, z Dano Zohar, mi smo svojo metodologijo kombinirali z pač raznih virov, nismo bili samo odcepljeni na eno, nismo bili enoznačni. In tako da pač poskušaš pa tudi v svojem življenju pa v hobijih, da se ti to dopolnjuje ali da ti je to za sproščanje, sprav potovanja ali pa branje in na koncu koncev pa tudi pomoč tistim, ki so mlajši, pa ko mogoče lahko vsaj s kako izkušnjo preprečiš kakšno napako, tako bi rekel, netipična predstavitev, ampak jaz mislim, da bo vsak od vas, ko boste v mojih letih ugotovili, da vas je usoda, če ste poslušali, pa če ste imeli občutek za to, kar se vam ponuja, da vas usoda pelje od faze do faze in na koncu čez 20 let ugotoviš karieri, wow, sej, vse, kar sem prej počel, je bilo tako priprava na to. In jaz mislim, da zelo odgovornih funkcij v podjetju ali pa v državi ne bi zaupal ljudem, ki nimajo dovolj kilometrine pa izkušenj, pa to ne bi povezal samo z leti, ampak lahko začneš nabirati izkušenj že zelo zgodaj, pa si pri 40 zelo izkušen, lahko je pa še pri 60 nimaš, ne? Se mi je zdelo, da bo pozabil par stvari povedati. Naprimer, Andrej Božič je prevzel steklarno, ko je steklarna Hrastnik, ki je bila v zelo težki situaciji in je uspel transformirati do tega nivoja, da je dobila, jaz to danes gledam tako, steklarna Hrastnik je tudi naša stranka, gledam na to, da ste jo pripravili na to, da je potem se lahko naprej razvijala. Bili ste tam 7 let, 8?
8 let, ja. 8 let. Skratka, težka transformacija, ne? In širša javnost vas pozna precej po tem, da ste krizni menedžer in da znate sanirati določene stvari. No, Steklarna Hrastnik je bila mogoče krona teh transformacijskih projektov, ki sem jih skupaj ali soproga ali pa jaz sam že delal kar nekaj prej, to je bil to mogoče en 6. Lepota tega je bila, da je podjetje bilo žal takrat nekje pred stečajem. Mislim, da smo imeli 6 mesecev časa, da dokažemo bankam takrat, da bodo pač podaljšali aranžmanje, ki smo imeli, pa da bomo dobili še kakšen milijon za investicije, ki so bile nujne. To je pač ena stvar, drugič je bila pa, kar se tiče kulture podjetja, je bilo podjetje pač izmučeno že in je bilo pač konec koncev zbirokratizirano in vodeno s strahom in slabimi izkušnji, ki so imeli. Tako da takrat sva midva imela sicer luksus, da je lastnik, ki je še danes, Igor Lah, povabil na ta case, vas Ksenijo, da sem imela proste roke. Podjetje je bilo v takih težavah, da se lastnik niti več kot toliko ni hotel niti upletati in si ni upletal, jaz sicer ne bi tega dovolil, ampak lahko sva delala vse tisto, en del tega je tudi Herbert lepo pokazal, kar sva mislila, da je potrebno. In zato je pa pač bila ta transformacija tudi uspešna. Seveda, vedno je to evolucija. Midva nisva prišla tam kot najbolj pametna in začela soliti pamet ljudem, ker je bilo v steklarni ogromno znanja, ogromno odličnega. In to je nekaj, ker ko delaš transformacijo, po tem mojem modelu te prvo narediš. Jasno, vsak diagnostiko, kaj sploh tam je. Ampak ne diagnostiko, samo poslovno, pa kazalci, pa tako naprej. Tisti so itak že objavljeni, pa si že proučiš. Mene zanima, kako so ljudje reagirali. A bomo midva s Ksenijo najdla vsaj 20 tistih ljudi, ki imajo očke še malo žive, da niso še čisto zamorjeni, da bomo lahko ta proces začeli. A je kaj tistih posvodki, nekih stvari v podjetju, na kateri bi lahko gradili, da bi potem seveda naredili pozitivno spremembo. Tako da vse to sva s Ksenijo ugotovila, da obstaja. Najbolj čisto steklo na svetu. Najbolj zahtevne tehnologije za proizvodnjo zelo kompliciranih proizvodov steklenih. Mi smo takrat pač rekli, da steklarna je na nek način udejanjala sanje naših kupcev v steklo. Tako smo pa, ko smo že začeli se malo zabavati s tem, kako bomo to lepo opisali, kaj je naš cilj delovanja. Se pravi, te predpostavke so bile. Drugič zame je zelo pomembno, da pač najdeš te ljudi, ki ti pač pomagajo in ki v to zgodbo, ki jo skupaj začneš, verjamejo. Ker namreč včasih so nas v socializmu učili, da so to neke družbe danosti in mi smo vsi ljudje, ker nas kar premetava po teh danostih in nimamo nobenega vpliva. Jaz to ne verjamem. Verjamem, da je na vrhu vedno nekdo ali pa par ljudi, ki pač hočejo nekaj spremeniti, ki hočejo nekaj narediti, potem morajo za to idejo pridobiti vsaj še ožje, mi smo rekli temu viteze, neko ožjo ekipo in ta ekipa, kot je Herbert tudi lepo rekel, mora pridobiti srca vseh, vsaj 75% zaposlenih, a je to podjetje, ali pa rečemo, če je tudi kakšna sprememba v državi. 75%, ampak to začne vodilna ekipa. Lahko Ja. malo, ne? Zakaj danes vi kot gost, ne? Zakaj smo vas izbrali? Ne? Iskali smo nekoga, živimo v takih časih, ne? Da geopolitično imamo itak velike probleme, se dogajajo čudne stvari, evropsko gospodarstvo se zdi v neki slepi veji razvoja ali pač ne vem, bomo videli. Mi v gospodarstvu pa se zdi, da kar malo zaspano gledamo na vse skupaj. Zato, ker se mi zdi, ko gledamo v ambiciji gospodarstva, koliko ambiciozni so ljudje, se mi zdi, da rabimo kaj eno tako krizno upravljanje samega sebe. Zato smo vas tudi povabili in dajva še enkrat ponoviti. Ne vem, če smo se vsi ponotranili. Se pravi, najprej moraš dojeti, a je energija, če so ti ljudje pripravljeni se boriti, če je neko osnovno znanje. Kaj sva pa še rekla? Rekla sva, da rabimo te viteze? Pa kar nisem omenil vrednote. Kakšne vrednote veljajo v podjetju? Ključno za transformacijo Steklarne Hrastnik tisti čas, ko sem jo jaz vodil, je bilo to, da je bila ena zelo močna vrednota solidarnost. Mi smo imeli 3 divizije, od katere se je z aviona videl, da bosta 2 zaprti. Se pravi,
steklenice, paradni del, ročno steklo, že takrat smo videli, da smo nekonkurenčni in po opremi in po obsegu, in tretjič, še hujše, ročno steklo za luči. Kje danes sploh še rabite steklo pri lučeh, ko so vse ledice, pa vse so v stenah skrite in tako naprej. In seveda smo tudi sami si znali takrat te trende napovedati. Kar je pa bila lepota tega pa je, da smo mi počeli to transformacijo na socialno prijazen način, ker namreč karkoli počneš v organizaciji, pa kakorkoli ljudi odpustiš ali pa karkoli že počneš, pa zapiraš enote, to je vedno sporočilo tudi tistim, ki ostajajo noter. In če bi v tisti dolini, v Hrastniku, takrat obe, rečemo, težko ali pa se bi tako zguba cela firma, ampak če bi te dve enoti takoj zaprli in po nekem Harvard modelu, ko sem ga jaz tudi se pač učil ali pa v Oxfordu, bi moral vse pač kaj neprofitno odrezati, porezati in zapreti. In potem bi imel samo tisti del, ki je pač bil lažje narediti profitabilen, ker že takrat smo imeli kar nekaj dobrih kupcev v steklenicah. Ampak kaj bi s tem naredili? 2/3 zaposlenih bi bilo doma, zapili bi se, bili bi v depresiji in njihovi bratje, sestrične, strici, mame bi pa verjetno z zadovoljstvom delali v steklarni še naprej, ali kaj. Se pravi, to je bil no-go, to smo uspeli takrat z Ksenijo prepričati lastnika, da je pač dovolil, da nismo šli po modelu, takoj sekaj, rezaj in zapri, ker je pač enostavno to za pridobiti ljudi, da konec koncev bodo šli to pot, ki je čas trneva, je nujno. Pomeni, da vsega tudi, ko smo pospremili ven, ker pač nekega osnovnega, nekaj ljudi je bilo več treba takrat odpustiti. Vsega smo pojasnili, zakaj. Vsakem smo iskali službo, če se je dalo. Vsakem smo dali priporočilno pismo, ker kako se ti posloviš od ljudi, je seveda sporočilo za tiste, ki noter ostanejo. In če pa imaš cilj, da je podjetje iz tistih osnovnih časov sanacije, če želiš, da bomo, tako kot je bilo lepo rečeno, da bomo delali inovativne, lepe produkte z malo izmeta in bomo zelo fleksibilni in bomo servis dobro kupcem, potem rabiš seveda angažirane zaposlene. Rabiš ljudi, ki delajo pač brez strahu, ker zaposleni, ki delajo s strahom, ne bodo nič inovativni. Znano je, da podjetje, ki je vodeno s strahom, nima nobenih predlogov za izboljšave, absentizem je velika fluktuacija in tako naprej. Se pravi, če hočeš pač imeti uspeh, moraš prepričati zaposlene, da je v tem, kar počneš, tudi nekaj za njih v tej zgodbi. Seveda management zmaga, pa dobi sanacijo, pa reče lastnika, tle imate bonus, super. Lahko si kupiš večji avto služben, ne vem kaj, imaš boljšo plačo in tako naprej. Kaj pa zaposleni? Velikokrat se dogaja, gledam case, tako ko svetujejo zdaj po podjetjih, da imajo ne vem kakšne Mercedese, pa BMW, ne vem kakšne klase so opremo, ljudje pa še 40% ljudi pa na minimalni plači. Ne grejo te stvari skupaj. Pač stvari morajo biti skladne in morajo biti v ravnovesju. Ok. Tukaj danes imamo priložnost kup super firm imeti, ne? Ki res fantastična podjetja. Jaz imam malo tako občutek, da malo zaspana, ne? Veliko podjetij je malo zaspanih. Ni nekaj iskre, ne? Kaj pravzaprav razmišljam je, a to bi mogel pravzaprav eno bombico vršiti vsako tako podjetje, narediti skrajno krizo, pa pol virtualno zato, da bi se malo predramili, ker ja, v steklarnih Hrastnik logično, ne? Tle je šlo za biti ali ne biti, vsem jasno, ne? Vprašanje je, kako pravzaprav vedeti, da si tik pred zatonom? To se zelo hitro vidi. Prideš v podjetje, vidiš, da je v recepciji prah, fikus, ki je tam že svoje čase preživel, komi še životari, ljudje ne pozdravljajo in na koncu ugotoviš, da je praktično energija negativna. Spravo, to je skrajnost. In seveda je za kakršenkoli uspeh je tudi en predpogoj drzna ambicija. In tukaj imate zelo prav, v Sloveniji tega premalo. Mi smo zelo hitro zadovoljni z tistim. Ja, sej, poslušaj čas naše športnike. No, sej je bilo kar v redu, danes sem kar zadovoljna s tem, kar sem počela, sej pač fina je bila izkušnja, pa sem pač sodelovala. Mislim, sodelovati ni dosti, ne? Na koncu koncev mora biti drzna ambicija, ker na koncu koncev
Hannibal je imel tudi drzno ambicijo, ker ni mogel po morju priti s svojimi sloni, jih je peljal čez Alpe. Ampak zato je mogel tudi svoje vojake pridobiti, da so rinili slone čez Alpe. In jaz vem, da tukaj tak podjetja, ko so danes zbrana, seveda niti slučajno se ne ukvarjajo s temi izzivi, ki smo se mi takrat v steklarni. Ampak mi smo to bazno sanacijo v prvih 2-3 letih končali. In potem pride naslednja faza, kaj pa zdaj? Ok. A bomo mi na koncu vedno sem tisti, ki bomo sledili, ali bomo tisti, ki bomo pač tudi kakšne trende postavljali. In Steklarna Hrastnik je v tistih, potem, ko so pač neprofitabilne, so se zapirale, kultura se je spreminjala, ker naenkrat že v prvih 2-3 letih je kontroling prišel, pa ko smo imeli zelo dobro planiranje že takrat na roke, marsikaj, žal je Bože, nismo še vseh teh orodij si mogli privoščiti takrat v začetku, ne. Na koncu se je začel kontroling baviti s tem, da je bil mesec napovedan, na koncu je bil pa vsak mesec boljši, kot je bil napovedan. In to je znak, da potem ljudje so že začeli, bi rekel, vsak je začel prispevati. Nekdo je vodo zaprl, nekdo je ugasnil luč, nekdo je zaprl okno, če se je kurilo, ne vem, take banalnosti, ne. Tako da, kar se tega tiče, je pa, seveda mi smo imeli pritisk, da smo seveda po tisti bazni sanaciji smo se že spomnili slabih časov in smo rekli, ok, ampak zdaj želimo biti pa najboljša steklarna na svetu, v tem našem segmentu, v niši, specialnih steklenic. In pa je zdaj vprašanje, zakaj bi pa mi to delali? Vse imamo neke plače, dvignili smo plače za 30%, recimo, ne vem, ni več tako nevarnost, da bi te službe izgubili, zakaj bi pa to počeli? In smo morali to prevesti tudi, ko si šel z delavko se pogovarjati na tekočem traku in se jo poskušal pridobiti, zakaj? Dajmo narediti podjetje tako dobro, da boste vi starši ali pa stari starši brez kakšnih ovir ali pa zadržkov predlagali svojim vnukom ali pa otrokom, da pridejo k nam delati. Tako stvar vsak razume. In v firmi pa tudi podjetju, ki je dobro, smo se prej ravno smejali, ko smo se o tem pogovarjali, če ni krize, jo moraš narediti. Zato, ker pač vsakič je treba se majčkeno ozavestiti in v dobrih podjetjih včasih se lagodno že zleknemo v stole, imamo prepričanje, da je naš core business tako dobro urejen, da pač nam noben nič ne more in takrat smo že začeli padati dol. Skratka, če grem nazaj na vaše vprašanje, kako spoznaš poleg tistih grdih, ko je firma res v slabi situaciji, okoli fikusov pa prahu, ne, vidimo pa en drug recimo kazalec v podjetju, ki je že bil na višku, pa je že začel padati, pa še ne zaveda. Ko se začne ekipa power game okoli tega, kdo ima večji avto, da mu pripada, da ima lahko predsednik uprave Mercedesa, njegovi adjutant je samo BMW-ja pa Audija, jaz sem v taki firmi delal enkrat, da kdo ima kotno pisarno, pa kdo ima v višjem nadstropju pisarno, ne, ko se začnejo taka vprašanja, ne, potem, ko se začnejo titulirati, gospod predsednik, direktor, ne, potem lahko ugotoviš, da pač verjetno niso na dobri poti. Ok. Ne, sej, ja, dobro. Pojdiva naprej. Dobili ste nagrado za menedžerja leta in ste najbolj trofejnih, če tako rečem. Zdaj ste rekli, nagrade ne, pa se bom kar zdaj navezal na tole. Kaj vam je v resnici ta nagrada, da ste bili menedžer leta pomenila? Mislim, ogromno je pa takrat ta nagrada pomenila, ker pač smo jo dobili zaradi načina, kako smo delali sanacijo. To, kar sem prej na začetku opisal. Da nismo delali na škodo ljudi in na koncu, da smo pač poskušali ta uspeh deliti tudi z zaposlenimi. Predvsem, da smo dvignili njihovo spoštovanje, pa samospoštovanje, da smo na koncu dvignili njihove kompetence, da tudi tisti, ki so od nas odšli ali pa morali oditi, so bili na trgu dela več vredni, da so na koncu se čutili bolj varne in ta nagrada je bila bolj samo posledica. Meni je bila največja nagrada to, ko sem dobil zlato priznanje občine Hrastnik, na primer.
Ali pa ko sem še predtem dobil sramežljivo povabilo predsednika sindikata v tovarni, ko je rekel, direktor, mi imamo čez 14 dni praznovanje našega sindikata, imamo toliko in toliko letnico, glede na to, da mi dva sva sicer imamo velika svoja mišljenja različna, pa so vsak mogoče malo tudi imamo kdaj kakšne izzive, ampak jaz bi bil zelo vesel, če bi videla, da s Ksenijo prišla na naše praznovanje, pa bi našim drugim sindikalnim kolegom povedala, kaj mi tle počnemo. V bistvu je bilo to zelo veliko priznanje. Drugič je bilo pa še eno večje priznanje, ko je prišel moj kolega, zelo dober analogen operater na steklarskem stroju, ker smo to kasneje delali, da smo te analogne z mladimi prevajali v malo bolj digitalne, ne? Se pravi, in je šel v pokoj in je prišel se najavil na kavo in potem je rekel, ok, direktor, nisem bil še nikoli v tej pisarni, noben me še nikoli povabil, hvala, da sem lahko tukaj, da sploh pogledam, kakšna je ta pisarna. Imam pa samo eno stvar, ki bi ti rad povedal, ne, se me je tiko, je bil gospod tudi že to po letih. Je rekel, a te lahko jaz kličem in ko se bova videla na ulici, ti bom rekel kamerat. Kamerat je pa v Zasavju zelo močna beseda, ker kamerati so bili v rudniku rudarji, ko se en druga ščitili, ali pa steklari, kot je bila zelo nevarna industrija, včasih še bolj, ne, zdaj vsem so drugi standardi, na koncu, ko so se ščitili hrbet, da so si življenje ohranili. In koncu po 3 letih sanacije je prišel nekdo, ki je šel v pokoj in je rekel, wow, ti si moj kamerat. Lepa. Meni se zdi, res veliko dobrih podjetij je ob tranziciji v to našo Slovenijo propadlo, ne? Če bi imeli več takšnih, kot ste vi, verjetno bi marsikaj pozdravili. Sigurno so bili težki časi, jaz sem premlad, da bi to res dobro razumel. Ampak ja, treba imeti nek pogum pa tako, ne? Da se lotaš take stvari. Kakšne stvari ste se potem lotili? Ker to je že kar tako, to je bil velik projekt, ne? Sanirati Steklarno Hrastnik. Kakšne projekte zdaj izbirate? Ja, midva so zdaj z soprogo v tej fazi, da si zbirava stvari, ki jih počneva, ne. Ker tako da zdaj sva se v glavnem odločila in delava največ z mladimi. Ugotavljamo in mi je zelo všeč, da je tukaj toliko mladih in glede na to, da tisti, ki vaše storitve uporabljajo, sigurno so po moji klasifikaciji med odličnimi podjetji, ker če lahko tukaj malo za šalo rečem, jaz imam 4 tipe podjetij. Imam eno podjetje, ki ne uporabljajo business intelligence, pa so za nič, pa bojo tako propadla. Imate ena podjetja, ki sicer nič ne uporabljajo business intelligence, pa so dobra, pa ali imajo monopolne dobičke, ali pa imajo srečo, da so imeli enkrat en produkt, ki jim še zdaj nosi denar. In imate podjetja, ki uporabljajo malo business intelligence, pa so uspešna še tudi z nekimi razlogi, pa imaš podjetja, ki so tudi zaradi business intelligence uspešna. In na koncu midva zdaj poskušava z mladimi pa ozavestiti, ker to je zdaj več ali manj poznano. Vsi se ukvarjamo zdaj s kaj in business intelligence je kaj. In to je pomemben del strukture v podjetju. Na koncu, kako so recepture, organigrami, standardi in kakorkoli. Midva pa poskušava ozavestiti še to, da obstaja še druga polovica. Da moraš zmeraj imeti še tisto, ko pravijo, zakaj kaj počnemo in kako delamo. Se pravi, eno je kaj, pa zakaj. Vsako podjetje ima poslanstvo in da če to ozavestimo, potem je marsikaj veliko lažje. S Ksenijo sva delala, mislim, da je že 15 let tega v enem komunalnem podjetju izven Ljubljane. In komunalno podjetje, kaj oni delajo? Mi smo jih vprašali, kaj je vaš core business? Ja, mi smo smetari, so rekli. Ja, niste smetari, vi ste agenti za varovanje okolja. Takrat je bilo to, če se boste spomnili, sortiranje odpadkov po vaseh po ustrezen način in tako naprej, ne. Oni so se vozili okoli in so pomagali tem vaščanom tam, da je treba, katero kanto je treba kaj vršiti. In ko so razumeli,
da je njihova vloga, ki je več kot voziti smeti, tisti fantje na kamionih, je seveda, in potem so postali tudi, so bolj spoštovali svoj poklic, sami sebe so bolj spoštovali, ker na koncu koncev so videli, kaj je potem njihovo poslanstvo, kaj je smisel tega, kaj oni počnejo. In v podjetju je to nujno. Se pravi, mi pa pomagava podjetjem iskati poslanstvo. Jaz mislim, da nobeno podjetje, ki ne ve, kaj je njihovo poslanstvo, na dolgi rok ne bo uspešno. Kaj je smisel tega? Zakaj pridemo zjutraj? Mi smo poskušali v steklarni ustvarjati podjetje, ki bo za naše zaposlene odlično. Hkrati pa poskušali smo v svet spraviti čim več bolj okolju prijazne embalaže, s čim manj potroškov energije in drugih sredstev. Se pravi, vsako podjetje ima neko poslanstvo, potem ljudje vidijo v tem smisel in potem seveda tudi vse te stvari, ki jih merimo s kazalci, ki nam jih zapovedujejo recepture, organigrami ali pa predalčki po podjetjih, ne delajo zato, ker je to prisila, ker to morajo. In business intelligence ni za management, za strah pa iskati krivce, ampak zaposleni to delajo zato, ker vedo, da brez tega in brez timskega dela, tistega končnega rezultata, ki je na koncu koncev tudi še vedno profit, ne, da je na koncu koncev to počnejo zaradi svoje odločitve. In to je cilj managementa. Management, vodja mora take pogoje vzpostaviti, da bo to narejeno, ker potem seveda je rezultat, da se držimo receptur. Recimo v steklarni imaš ti lahko ne vem kako predpisano, koliko boš po noči poceni elektrika. Ti imaš boosterje za elektriko, na elektriko, ki so na drugih mestih v peči, kot so plinski gorilci. Seveda, po noči je elektrika cenejša, se splača čim več ob tem, kar še tehnologija dopušča, delati na elektriko. Še sploh, če bi imel svojo elektrarno, ne? Drugo je pa potem, čez dan se pa ne splača pa plin cenejši. Ampak če ti ti strojni, tisti, ki vodi peč, ima en kotrček tam pa spi, ali pa če dela in skozi, uravnava to peč, je velika razlika. In seveda ni takrat direktor v firmi, da bi lahko to kontroliral. In seveda midva se zdaj s tem ukvarjava, da poskušava te stvari ozavestiti, da poskušava ozavestiti, koliko so pomembne vrednote, da ko ljudi jemljete v službo, seveda ste impresionirani nad njihovimi kompetencami, kjer jih imajo, pa digitalne, pa one, pa tretje, pa tako naprej. Kaj pa njihove druge kompetence, kakšne vrednote imajo, s katerimi vrednotami prihajajo v naš tim, a so te vrednote kompatibilne s tistim, kar že deluje v podjetju, in so to vrednote sploh take, ki jih mi sploh ne smemo imeti. Kaj če ima nekdo, če mu je vseeno, kaj se s planetom dogaja, pa si podjetje, ki imaš kupce, ki ti plačujejo višjo ceno, to smo v steklarni imeli, na koncu koncev primere, da so z Londona plačevali nam takrat za namizno steklo 60% više cene, tudi zato, ker smo bili ker smo delali z ljudmi na ta način, ko smo delali, in smo dobivali za cel teden inšpekcijo 3 inšpektorjev, ki so preverjali, kaj res počnemo z njimi. Na koncu koncev se pravi. In potem razvijamo mlade talente. Se pravi, da delava z mladimi ali pa podjetji v družinski lasti, ki so se hitro razvijala, pa mogoče vsega tega, pa tudi vseh teh orodij še nimajo. Tako da trenutno delamo z tistimi podjetji, ker midva svoj smisel. Ok. Učiti se od ljudi so ljudi. Mene je zdaj zanimivo, jaz se recimo veliko naučim od svojih 2 sinov. In to se mi zdi ful dobro. In tudi zdaj se mi ful dobro, da se pogovarjamo ne več ti tam mal, tam, ne, ko so se mogoče kakšne generacije pred nami do otrok malo tako odklonilo, se mi zdi, se od njih lahko naučimo zelo veliko. Ampak vseeno bi pa vprašal, ker zdaj sva se malo dotaknila, ta business coach, pa, ne, kako gledate na ta mentorski aspekt? Kakšen imate, a ste imeli vi kakšne mentorje, zdaj, čeprav razumem, malo ste mentor, ne? To je odlično vprašanje, to je eno od ključnih vprašanj. Če grem samo malo nazaj, preden grem na to točno, ampak je s tem povezano. V steklarni smo to birokratsko strukturo poskušali pa starejše zaposlene mešati z mladimi, pa smo poskušali delati seveda z mentorskimi pari. Mi smo imeli 75, če se dobro spomnim, mentorskih parov.
Lepota je pa tega, da seveda danes se v mentorskih parih, če je mentor en izkušen, ki ima neke izkušnje v njenem poslu, pa recimo, da mentorira s temi kompetencami z mlajšega, seveda se ravno tako starejši učijo od mlajšega, ker mlajši so pa veliko boljši v digitalizaciji pa še v čem drugem. Tako da ta proces je itak obojestranski, to je prva stvar. Drugič pa jaz vsakem priporočam in jaz ne bi prišel niti 20% te poti, če ne bi imel v življenju vse enih 7 odličnih mentorjev ali pa coachov. In jaz sem se od njih ogromno naučil in prvi mi je bil že oče ali pa moji starši doma, drugič pa potem v svojem poslovanju sem imel vedno nekoga, ki mi je pomagal. V vsaki fazi, ko sem bil, kot rečeno, sem imel vse 7. A pa ste v tistem trenutku razumeli, da so oni vaši mentor? Včasih niti ne, včasih so mi bili malo tečni, a ne? Ampak so bili res dobri coachi ali pa mentori, zato ker so tudi razumeli tudi mene takrat, ker sem bil mlad, pa sem bil takšen. In sem mislil, mogoče tudi že v začetku, ko ti ego zaigra, da sem že tudi so pamet popil. Ne? Ste imeli veliko težav s krotenjem ega? Ja, seveda. Posebej, ko sem bil mlajši. Jaz sem zaradi tega službo izgubil in to je ena najboljših stvari, ki se mi v življenju zgodila. Službo ste izgubili zaradi tega? Ja. Jaz sem bil zaposlen v avstrijskem podjetju, ker smo postavljali distribucijsko mrežo za celo Jugoslavijo, to sem pač delal v avstrijskem podjetju in sem pač zaradi nekega konflikta s šefom, sem mu napisal po faksu, sem mu poslal 2 strani mojih pripomb, kako se dela s podrejenimi in kako se komunicira in tako naprej. Seveda čez 6 mesecev jaz več nisem imel službe, ker je moj šef to mi je malo zameril, ne, da mu jaz pridigam. Ne. Je imel pol on problem z egom? Ja, dobro, vse sem bila vsa svojega, oba smo imela vsa svojega, sem bila vredna svojega, ampak če se mi to ne bi zgodilo, bi mogoče niti slučajno ne bi šel na to pot, ko sem šel. In namreč zgubiš službo, razmišljaš o sebi, zakaj se ti to zgodilo? A sem jaz imel prav, ker sem komuniciral s svojim šefom? Prav sem imel. Še danes vem, da sem imel prav. A sem jaz to povedal na prav način? Ne. In sem to plačal. In seveda sem o tem razmišljal in sem se z tega nekaj naučil. Potem je pa prišla naslednja faza, da je me potem na enem sprejemu novoletnem sem srečal enega gospoda, ki je rekel, kaj pa ti počneš? Takrat sem bil brezposeln, ne? Potem. In sem že bil malo živčen, ker je že 4 mesece minilo, pa še nismo nobene službe, ne? In je rekel, kaj počneš? Ok, a bi ti prišel v Goričane, pa iščemo direktorja za sanacijo tovarne. Pa sem jaz rekel, čak se malo, jaz bi rad nekaj delal, jaz nimam službe, ampak jaz nimam pojma, kaj je to sanacija firme. Rekel, prid, pa ti bom pomagal. In tako je lepa. Tako sva začela, ne? In tako naprej. In potem je recimo ena še taka stvar, ki je zelo zanimiva, nadzorni sveti, ne? Pri nas imamo nadzorne svete po Sloveniji, ko so nadzorni sveti, ne? In menjajo upravo, pa niti kazalcev ne postavijo, niti ne vejo, po čem bi jih merili, pa reče, ja, mi smo izgubili zaupanje zdaj, ne? Do uprave pa smo jih zamenjali, ne? Se pravi, okej. To je ta zgodba, te so te izkušnje iz SDH-ja, ne? Ne, to so izkušnje prej, jaz sem imel že takrat v Goričanah nadzorni svet. To je bila mešana, to je bil joint venture z avstrijskimi solastniki. Oni so me naučili, kaj je nadzorni svet, kaj je vloga direktorja, kaj je pa nadzorni svet, ampak oni so bili meni svetovalci. Finančni direktor Andrica je bil v mojem nadzornem svetu, on je bil doktor financ, jaz sem se od njega ogromno naučil, kaj je gotovinski tok, kaj je razlika med amortizacijo pa med stroškom, ne? Pa odlivom na koncu cikopstri, pa da ne govorim o tem, da je bil noter pač tudi drug član, ki je saniral tovarno papirja, ker je bil meni zelo odličen mentor za sanacijo, poleg tega bivšega direktorja Goričan. Tako da pač tam sem se naučil, kaj je to nadzorni svet. Zdaj, SDH je pa tako, SDH je bila zgodba, ki me je takrat politika te povabi na tako mesto, povabila, iskreno, in jaz moram reči, da tudi moj čas tam nisem srečal samo slabe politike, jaz sem srečal veliko iskrenih politikov, ki imajo namen, da kaj dobrega naredijo. Vprašanje je, ko pridejo vse skupaj v te, bi rekel, kroge, kaj res lahko naredijo. Drugič pa, zelo se spremenijo. En od bivših ministrov je rekel, ko sem mu očital, ki me je povabil, pa potem sva se razšla in sem tudi jaz dal odpoved v SDH-ju, pa sem rekel, zakaj, mislim,
takrat smo rekli, da bomo delali drugače, da bomo nastavljali strokovnjake v upravi državnih firm. A ne, poglejte si to, kar se zdaj dogaja z HSE-jem, pa to, jaz sem takrat že vse številke dal. Jaz sem imel enega avtista, ki je te bone za izpuste, že takrat smo zračunali, smo povedali, da bo 200 milijonov izgube na leto, če nam nič naredili in tako naprej. Ampak politika je nastavljala nestrokovno vodstvo. Ne, strokovnjaki niso prišli zraven. Takrat, ko sem to učital ministru, je rekel, veš kaj, se ti oproščam, ampak veš, tudi jaz sem zdaj malo drugačen, ker po parih mesecih, ko se voziš okoli s plavimi lučkami, veš, mogoče ene perspektive malo zamenjaš. Plave lučke. Plave lučke. Odlično. Mislim, ni, ampak se pa kaj za naučiti, ne? Ja. In vse te izkušnje, ki jih imate, bi vas pa zdaj prosil, mi imamo tega 5-letnika, ne? Ta je zdaj neki je izkusil tega sveta, ne? In zdaj se podaja v osnovno šolo. In kaj bi vi taki firmi, kot smo mi, svetovali za naslednjo obdobje, če nam lahko date eno poučno? Jaz imam že to klet, da pač ne rad svetujem, jaz lahko sam priporočam oziroma pač na mojih... No, pa na kaj bomo pazljivi, deva ja, tako, no. Okay. Jaz mislim, da je dobro, da nikoli ne pozabite in je bilo omenjeno, kaj so vaše vrednote. Če pogledamo vašo stran, sem videl dve odlični zadevi, ki jih je treba skozi imeti v fokusu in jih je treba v praksi skozi, ne samo pisati, in verjamem, jih tudi živite in jih ne smete prenehati živeti. In to je spoštovanje. Za mene je spoštovanje za začetek čisto vsega, ker to je po tistem spoštovanje, rodevajo dobre odnose, dobri odnosi rodevajo zaupanje in zaupanje lahko timi dobro delajo. Recimo, zato je to spoštovanje, ko sem videl tudi, da imam zelo pomembna vrednota, se mi zdi odlično. Drugič pa dialog. Dialog je ključna beseda, ker če bi bilo več dialoga na svetu, je rekel utemeljitelj dialoga, ne bi bilo vojn. Ker jaz moram imeti, dialog pomeni, da čez 3 sedimo, ne zmaga ena najboljša ideja. Zmaga zmes 3 predlogov in pride 4. ven, ki je najboljša. Tako da to bi rekel, da ta fokus ne zgubiti. Drugo sem slišal danes v vaših predstavitvah poslanstvo. Vi imate eno lepo poslanstvo, ker vi omogočate manj konfliktov v podjetjih, boljše timsko delo, ker imate orodje za to, ker se med sabo lahko povezujejo lažje in si razumejo tudi bolečine eni in druga. Ker če vi eno številko tle spremenite, se ena druga spremeni in zato točno videl, zakaj se nekaj zgodi, ne? In podobno in tako naprej. Odločitve se lahko boljše spremljajo. Veliko manj energije se porabi. Vi ste celo tisti, ki boste z ESG pa s temi meritvami tudi kadrovskih, ker treba zdaj nove kazalce in vidim, da uspešno na poti dodajate vse to, kar je zdaj aktualno postalo, ne? Da tega ni za pozabiti, da vi imate poslanstvo, ne? Vi ne prodajate BI modelom, ampak delate poslanstvo, ne? Delate boljša podjetja, z manj porabe energije, z manj konflikti in na koncu z boljšimi odločitvami, ker zdaj vidim, da pač jasno, je veliko priložnost vaše industrije je artificial intelligence. Jaz to sanjam že od Goričan naprej, pa v steklarni, v vseh procesnih industrijah je 10.000 različnih dejstev, ki vplivajo na kvaliteto in na končni rezultat. In ko boste dodali še artificial intelligence vsega tega, kar je že zdaj baza, ko bomo merili vse skupaj, kaj se na trgu dogaja, zakaj se je zdaj tista steklenica, če govorim v tem primeru steklenic, ki smo malo takrat s Hennessy in podobnimi o tem sanjali, zakaj se v New Yorku porabi ravno ta vikend toliko steklenic te vodke? Zato, ker je toliko in toliko Johnov imel rojsten dan, zato, ker je bil, ne vem, sončen petek, ker je bilo toliko in toliko ljudi na piknikih, zato, ker je bilo, ne vem, toliko in toliko koktelov, ker so bili zunaj na piknikih, ne vem kaj. Skratka, te podatki iz vseh trgovin, iz vseh diskotek, iz vseh barov, če jih dobiš ti ven, do ene steklarne, ki mora biti hitra, fleksibilna in mora hitro menjati, s čim manjšimi zalogi za kupce, ne? Artificial intelligence lahko zelo jih pomaga. A je zunaj vlaga taka, a je pritisk takšen, a je na koncu viskoznost stekla taka ali drugačna, kaj se je zgodilo z surovinami, ki prihajajo noter. Ko bo vse to upeto noter in ko se bodo procesi na ta način kontrolirali, ne? In ko boste vi te pri tem pomagali, ne? Mislim, da imate sploh posla, ki ga boste lahko zbirali in delali cherry picking, sem tiste, ki bojo res drznimi ambicijami in ki bojo te stvari počeli. A veste, da... Pa še eno, če dovolite, sem še ta zadnjo zadevo.
ne zgubiti tega, ker še vedno čutim pri vas startupovske energije. Ker ko skupaj začnete podjetje, 4-5 ljudi, ste po vrednotah, ste pokalibrirani, imate eno svojo vizijo in svojo nekaj, kar hočete narediti in ste naredili, ne? Zdaj ste že kar nekaj let na poti, pa še zmeraj se čuti, ste mladi, ta mlada energija po firmi. Se pravi, podjetju je potrebno, da se tega nikoli ne, te startupovske, te, bi rekel, energije, da se ne prelevi v tisto birokratsko, kdo bo kjer avto imel, pa ko bo kdo imel kjer pisarno, pa tisto, kar sem prej govoril. Ne? Tega se bomo pazili. Velja. Iskreno verjamem, da so naše sposobnosti, pa ne samo našega podjetja, ampak nasploh, analitične sposobnosti tako dobre že, da bi lahko izračunali točne potrebe človeštva, dejanske potrebe človeštva in dobavili vse, kar kdo potrebuje v danem trenutku. Ko ekonomijo obrnemo iz tega, kaj potrebujemo se pravi, zdaj se mi zdi, da ekonomija laufa, na Kitajskem nekaj proizvedemo, pa par kontejnerjev pripeljemo sem, pa probamo to nekako čez spraviti. Ne? Če bi obrnili to filozofijo, da proizvajamo tisto, kar dejansko potrebujemo, mislim, da lahko to zračunamo. Jaz to res verjamem. Gospod Božič, najlepša hvala, da ste prišli danes tukaj k nam, delili številne izkušnje. Jaz verjamem, da se bomo še lahko večkrat pogovarjali in nadaljevali z zanimivimi debatami. Hvala lepa še enkrat. Hvala za vabilo. Uspešno.